Sredi novembra ponovadi okrog Cankarja kar mrgoli. V okoliških lokalih se sliši govoriti o filmu. Čuti se vzneseno vzdušje, a vendar spokojno v svojem zadoščenju. Tudi sedaj je jesen. A kje so vsi? Seveda. Piše se leto 2020. Svet se je ustavil, a kljub temu se zdi, da se že dolgo ni vrtel tako hitro. Kakor odpada listje z dreves, tako odpadajo tudi festivali. Čeprav je samoizolacija nova realnost, pa se vendarle zdi, da so vse tole sanje. Poglejmo, kako te temačne dneve preživlja festivalski direktor Simon. Life. Je zašepetel, skoraj kakor Orson Welles kot državljan Kane v filmu Državljan Kane. Simon. Psst. Simon, zbudi se. Ej, čas lifa je. Kot vse kaže, se je tudi njega v karanteni polastilo malodušje. Zdi se, kakor da je tudi Simon le še senca samega sebe. Kako bi ne bil, ko pa Lifu prvič grozi, da bo zavoljo okoliščin kratko malo odpadel. A nič ne de. Kmalo bo izvedel, da vse naposled le ni tako črno, kot se zdi. Vse je zmirej fajn na Lifu, vse je zmirej fajn na Lifu, vse je zmirej fajn, občinstvo nič skrbit, vse bo fajn. Zdaj pa dovolj ovinkarjenja. Recimo Bobu Bob. Če vzameš modro tabletko, potem se bo letos vse dobro izšlo. Life bo na spletu, filmi bodo na voljo na VOD, naslednje leto pa bo spet vse po starem. Kaj pa, če vzamem rdečo? No, precej podobno. Samo, da ima ta okus po jagodah.
Spoštovane obiskovalke, spoštovani obiskovalci, lepo zdrav iz Cankarjevega doma. Nocoj bomo odprli 31. mednarodni ljubljanski filmski festival. Linhartova dvorana je tukaj prazna. Seveda leto 2020 je posebno, je noro, divje, kljub semu pa smo se mi seveda odločili odpreti novo festivalsko izdajo. Najprej zahvala pokrovitelju, generalnemu, s Telekomom Slovenije že 25. leto sodelujemo. Zahvala tudi Ministrstvu za kulturo, ki sofinancira Cankarjev dom. Festival bo letos, verjetno ste že sami uganili nekaj posebnega, izključno preko spleta. Pripravili smo vam izbor 22 celovečernih filmov in pa selekcije kratkih filmov. Letos sta v bistvu hkrati potekali pripravi na dva lifa, na enega fizičnega v kinodvorani in na virtualnega oziroma spletnega. Hočem samo povedati, da je izvirni lif vseboval 56 celovečernih filmov, vključno z retrospektivo Federica Fellinija. Ti filmi so na 35 mm filmskih kopijah, kar pomeni, da jih je nemogoče prikazati seveda v spletnem okolju. Mi še vedno, morda malce utopično, kojimo željo, da če bodo razmere tu dopuščale, da bi morda v decembru ali kasneje vendarle lahko izpeljali lif še v živo. Jaz verjamem, da užitki ne more biti enaki kot pri ogledu na velikem platnu v kinodvorani, ampak glede na to, da smo v tem norem, nenavadnem letu, jaz upam, da bo to vsaj malenkost popestrilo kulturno dogajanje. Vemo, da tudi kulturno dogajanje je zelo omejeno v tem času, tako da jaz predvidevam, da boste našli svoje vsebine in pri njih uživali. In seveda upam, da se naslednje leto vidimo znova v živo in da bomo slavili film v tistem okolju, ob kamor pač seveda spada, to je v kinodvorani. Tako da odpiram 31. Ljubljanski mednarodni filmski festival. Zakaj verjamem v 5G? Ker verjamem v neomejeno deljenje idej. Verjamem v skupno doživetje navideznega sveta in da s tehnologijo v resničnem svetu ni nihče izključen. Mi verjamemo v 5G. V kaj pa ti verjameš? Telekom Slovenije.